Smo pionirji na področju neomejenega plačanega dopusta, ki ga v Sloveniji ponujamo že 9. leto. Zmanjšali smo število bolniških odsotnosti in seveda povečali zadovoljstvo zaposlenih. Trudimo se, da omogočamo svojim zaposlenim čim lažje usklajevanje poklicnega in zasebnega življenja in obenem omogočamo, da otroke ali hišne ljubimčke pripeljejo seboj v službo. Smo tudi starejšim prijazno podjetje, kar pomeni, da zaposlenim omogočamo izhode v službenem času za nego starejših staršev ali drugih onemoglih na svojem domu. Tako smo se odločili, da s 1. majem v prazniku dela skrajšamo delovnik in sicer smo delovni teden skrajšali za 3 ure. Ker pa želimo spodbujati zdrav način življenja in zdrav življenjski slog, pa smo tiste, ki se ukvarjajo s športom, nagradili še z 2 dodatnima urama manj dela tedensko.